Dober večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. Spet smo skupaj tudi ob 1. maju, prazniku dela, in spet smo za vas pripravili zbir aktualnih regionalnih vsebin. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. Občini Mozirje so ob prazniku podelili občinska priznanja, ker lansko leto zaradi epidemije COVID-19 priznanja niso uspeli podeliti, so jih na petkovi slovesnosti izročili nagrajencem tako za lansko kot tudi za letošnje leto. Že lani je epidemija COVID-19 onemogočila vse prireditve v počastitev občinskega praznika, tudi osrednjo slovesnost s podelitvijo občinskih priznanj. Tudi letos ni bilo nič drugače, le da so uspeli pripraviti vsaj krajšo slovesnost, na kateri so podelili občinska priznanja, tako lanskoletnim kot tudi letošnjim nagrajencem. V lanskem letu sicer je bila velika želja, ampak seveda to se ni izpolnilo zaradi te pandemije. Potem smo imeli v načrtu, da bi mogoče speljali to poleti, se ni dalo, jeseni še manj, tako da bomo v letošnjem letu na Jurjevo predali priznanja za nagrajence, tako za leto 2020, kakor za leto 2021. Za leto 2020 so bili naslednji nagrajenci: Anton Petek, organist, potem Marolt Janez, alpinist, pa gorski reševalec, in pa Albina Reiter, ki se nekako posveča kulturi v Šmihelu. Nagrado pa prejme lovska družina, imeli so eno obletnico. Če po pravici pa nisem niti pričakoval, nisem niti vedel, pač priznanje kot priznanje. Jaz moje priznanje vedno v hribih, ko mi ponesrečen zda roko, pa ko ga srečno spravimo v dolino. Mi kot alpinisti smo se pa tudi zavezali k temu, da bomo drugim pomagali. To je prostovoljno. Mi smo, reševalci smo prostovoljci. Jaz sem letalc reševalc, pa inštruktor v Gorski reševalni zvezi in preko poletja dežuram v helikopterju na Brniku, ampak to vse na prostovoljni bazi. Za letošnje leto so priznanja za izjemno delo v lokalni skupnosti tudi prejeli trije posamezniki. Podkrižnik Marjan, on skrbi že vrsto let za naše pokopališče, da je, lahko rečem, kar vzorno urejeno. Potem Goličnik Pavel, to je naš javni delavec, ki odlično opravlja svoje delo, in pa Gostičnik Marko, maratonc, ki je poznan ne samo v naši občini, ampak tudi širše. Denarno nagrado s priznanjem za leto 2021 pa so podelili občinski Karitas. Kovico sem sprejel z velikim veseljem, pomeni namreč priznanje za res požrtovalno delo naših sodelavcev, prostovoljcev, ki nudijo pomoč. Pomeni tudi neko upanje v časih, ko se zdi, da je vedno manj upanja in veselja. Upanje ne samo za te, ki se trudijo in delajo, ampak predvsem za tiste, ki to pomoč tudi dnevno potrebujejo. Namreč upanje, da družba, da občina, da celotna skupnost prepoznava potrebo po solidarnosti, potem, da stopimo skupaj v teh časih, in upanje, da če bomo mi stopili skupaj in si pomagali, bo tudi svet lepši. Podelitev ob občinskem prazniku so v zelo okrnjeni obliki pripravili v na novo urejenem večnamenskem prostoru v osnovni šoli v Mozirju. Že vrsto let smo imeli nekako na mizi, ampak pri računu pa ne. Ureditev večnamenskega prostora tukaj v šoli, kjer je dobila tudi knjižnica osnovne šole svoje prostore. Namreč stari prostori so res bili premajhni, sedaj pa se mi zdi, da je res odličen prostor za knjižnico, kakor tudi ta večnamenski prostor za različne prireditve. Praznično prireditev so z glasbo in lastnimi recitacijami o Mozirju
polepšali učenke in učenci osnovne šole Mozirje. V Dravogradu je potekala 16. redna seja občinskega sveta. Predstavniki javnih zavodov so najprej predstavili letna poročila. Sprejet je bil tudi letni program športa. Svetnice in svetniki pa so se seznanili še z preoblikovanjem stalne pošte Šentjanž v pogodbeno. Županja Marjana Cigala je pričakovala, da so javni zavodi v slabši kondiciji. Zanimivo je dejstvo, da je bil paradni konj minulega leta zdravstveni dom Dravograd, ki je imel dolga leta hude finančne težave, bil je v rdečih številkah. Tokrat pa je imel kar nekaj plusa. Mogoče mu je malo šla na roko tudi ta neljuba COVID situacija in moram reči, da sem zelo vesela in zadovoljna, da se je potegnil iz rdečih številk. Seveda pri ostalih zavodih je tako, da je premostitev pomagala država, da so se plačevali različni dodatki in zato tudi ni tako zelo velikih razlik. Tudi seveda delalo se je manj, pač tisto, kar je bilo najbolj nujno. Razen recimo komunale, ki pravzaprav niti ni imela takega izpada zaradi COVID situacije, ker so to opravila, ki se pač morajo opraviti. Ne čisto vsa, v večini pa. Medtem, ko recimo Dravit, pri Dravitu pa se to seveda kar precej pozna, ker ni prireditev. Moram pa reči, da so zaposleni kar dosti postorili na tistih osnovnih delih, na Bukovju in v drugih objektih, ki jih imajo v upravljanju. Tako da so pravzaprav ves čas bili v pogonu, ne v tistem, kakršnem smo navajeni, ampak v, bom rekla, investicijskem pogonu. In tudi sem bila vesela, da smo teh kar nekaj takih drobnih stvari, na katere so nas občanke in občani večkrat opozarjali, da bi bilo treba urediti, tudi uredili. Nasplošno pa moram reči, da je to leto, ki je za nami, to COVID leto, prešlo dokaj dobro proti pričakovanju. Tudi recimo na občini smo zaključili skoraj da za 90% naš proračun iz leta 2020. Res sem pričakovala, da bo nižji, ker pač so bili določeni problemi. V Dravogradu se lani, razumljivo, niso lotevali povsem novih investicij. Smo pa peljali tiste, ki so še bile na dolgo iz prejšnjega leta. Nekaj malega smo začenjali na področju cesta z raznimi protiprašnimi zaščitami in podobno. Kakšnih večjih projektov pa se nismo lotevali. Delno je temu bilo krivo tudi to, ker država nam ni dala odločbe za tako imenovane regijske spodbude, kjer si pridobivamo denar strani Evropske unije še iz stare perspektive. Kljub temu, da je to že od leta 16, ko so nam nekako dovolili, da bi lahko del denarja perspektive 2014-2020 dobili tudi v obliki regijskih spodbud. Med sprejemanjem letnega programa športa je bilo spet slišati, da se tudi v Dravogradu ljudje, sploh otroci, premalo gibljajo. Tudi v tem času korona krize so dosti uporabljali prostore, ki jih imamo namenjene športu, tako zunanje površine kot tudi dvorano, pač v tistih, bom rekla, predpisanih pravilih, ki so nam jih predpisali strani države, in sem vesela, da so se vseeno znali zorganizirati in da so nekako svoj čas porabili tudi za športne dejavnosti. Nekoliko bolj kislo jabolko je bilo seznanjenje z dejstvom, da se bo stalna pošta v Šentjanžu preoblikovala v pogodbeno. Pošta Slovenije se je pač nekako odločila, čisto bom rekla na splošno, da bo določene poslovalnice ukinila, določene pa spremenila. In ena izmed takih pošt, ki je padla tudi v ta njihov koncept, je pošta Šentjanž. Bili smo malo presenečeni, ker na področju krajevne skupnosti Šentjanž je veliko ljudi, tam okoli 3500, ki gravitira na to pošto, pa tudi vso industrijsko cono imamo na tem področju, tako da se je poštnih storitev kar precej uporabljalo. Vendar
Pošta Slovenije se je tako odločila, da ne bo imela več pošte v take obliki, kot jo ima sedaj, ampak da jo bo dala kot pogodbeno pošto. To pomeni, da si bodo poiskali nekoga, ki bo hotel ali pa ki bo želel to dejavnost opravljati naprej. Vendar pa moram reči, da se je kar dokaj z razumevanjem to sprijelo, verjetno tudi zato, ker mi imamo že dve pošti preoblikovani. Ena je v Libeličah, kjer imamo ta način pogodbene pošte in so prebivalci zadovoljni s takim načinom delovanja pošte, druga pa je to Trbonska pošta, kjer pa se je še drugače preoblikovala, tam ni pogodbena, ampak enostavno razvažajo pošto po domovih. In zanimivo, marsikdo reče, veš, zdaj je pa veliko bolj fajn, kar imamo to pošto, ker pride poštar na dvorišče, v svojem avtomobilu ima čisto vse, lahko dobim, kar hočem. Županja še pričakuje, da glede na velikost tega področja ni bojazni, da bi ta storitev v prihodnje usahnila. Drugo leto zapored so epidemija COVID-19 in ukrepi v zvezi s preprečevanjem širjenja okužb preprečili tradicionalna prvomajska praznovanja, so pa godbe vendarle odigrale budnice. 1. maj praznik dela ostaja pomemben in aktualen praznik. Čeprav sinoči že drugo leto zapored ni bilo organiziranih kresovanj in danes tradicionalnih prvomajskih srečanj, so zlasti mlaji opozarjali na dan boja za delavske pravice. Mlaj so postavili tudi na Titovem trgu v Velenju. Smrečka je velenska, torej blizu stadiona, kjer je bilo že kar nekaj dreva v slabem stanju. Smo tudi na pobudo različnih krajank in krajanov to drevo odstranili in enega izmed teh dreves smo seveda tudi izkoristili, zato da postavimo ga tukaj na Titovem trgu in da tudi z to smrečko seveda počastimo praznik dela, pa tudi ostale praznike, ki so v tem času simbol pravzaprav nekih vrednot, katerih moramo se danes zavedati, moramo ustrajati pri njih in se mi zdi prav, da to tradicijo tudi glede na vse razmere, ukrepe, ki veljajo, ohranjamo in da na ta način seveda počastimo, kot sem rekel, vse praznike, ki prihajajo. Velenjski župan je na Graško goro tudi letos povabil župana sosednjih občin. Ja, pravzaprav smo zelo omejeni, zato sem tudi v letošnjem letu izvedel podobno gesto kot lansko leto, da sem povabil kolege iz sosednjih občin, kolege župane, da se sestanemo oziroma dobimo na Graški gori za 1. maju, da tudi na ta način simbolno počastimo praznik dela. Tako tudi na simbolen način poudarjajo nujnost sodelovanja. Konec koncev ugotavljamo, da delovna mesta, ki jih ustvarjamo znotraj neke občine, niso namenjena samo našim občanom, ampak se tudi sosednjim občinam in tudi širše. In tudi probleme ali pa težave, s katerimi se soočamo na področju zagotavljanja delovnih mest, zagotavljanja in ohranjanja delovskih pravico približno podobne. Spomnimo se, lansko leto smo govorili veliko o Gorenju, letos imajo tudi na koroški strani, torej v Slovenjgradcu, podoben primer z Adientom. Skratka, so to neke vrste ogroženja naših delovnih mest. Mi pa smo tisti, ki moramo seveda ščititi javni interes in seveda strmeti k temu, da opozarjamo v vsakem trenutku na to, da smo pravzaprav ljudje ali pa delavci, zgolj delavci živa bitja, ki si seveda zaslužimo spoštovanje in pošteno plačilo za pošteno upravljeno delo. Nobena pravica ni izborjena za vedno. Ob prazniku občine Žalec 6. septembra 2016 je fontana Piv zeleno zlato prvič dvignila svoje pipe. S tem se je upisala na svetovni turistični zemljevid. V 6. sezoni se bo na fontani predstavilo 27 slovenskih kraft pivovarjev, ki varijo piva slovenskim hmeljem. Žalec oziroma fontana Piv zeleno zlato je stična točka slovenskih kraft pivovarjev že 6. leto. V vseh letih se je na fontani predstavilo že preko 50 mikropivovarn. Skupaj je bilo prodanih preko 213 tisoč vrčkov. To je točka, ki jo dograjujemo in ki je stalnica naše turistične ponudbe. Sicer pa vsaj naj pridajo na en par urni, enodnevni obisk ob fontani in znali bomo zadržati. Zdaj imamo pa še ta zemljevid z ostalimi
točkami ponudbe, ki smo ga danes predstavili, in lahko obiščeš 2, 3, 4 točke v enem dnevu. Žalec ni daleč, pa tudi vse je nekako na dosegu roke, kot se reče, vse te destinacije. Vse Slovenija je na sama velika, malo večja turistična destinacija v primerjavi z svetom in mi se želimo povezovati, to je naše sporočilo. Ne samo znotraj Spodnje Savinjske doline, tudi znotraj regije. Enemu tujemu turistu je pa čisto vseeno, ali je Celjski grad v občini Celje ali v občini Žalec. In te meje si delamo bolj v glavi in mi želimo spodbujati to migracijo, da mi pošiljamo turiste v druge občine, drugi jih pa pošiljajo k nam. Sodelovanje in povezovanje v turizmu, tega sedaj rabimo, ljudje so tega željni, bone še imajo, država, vlada mora spodbujati, pomagati gospodarstvo, turizmu. Če katera panoga na tleh, na kolenih je zdaj prav del gospodarstva, ki se nanaša na turizem. Za vse obiskovalce Žalca in Spodnje Savinjske doline so pripravili posebno turistično transverzalo z 10 točkami. Z obiskom na eni izmed mnogih točk v dolini lahko obiskovalci dobijo zloženko Žalec časti. Verjamem, da smo pripravili najbolj mikavno leto za naše obiskovalce. Častimo pivo. Žalec časti pivo. Dobesedno, brez drobnega tiska. Dobite brošuro ali na spletni strani ali na mnogih turističnih destinacijah po dolini v gostinskih lokalih. Zberete 4 žige na tej turistični transverzali. Vsi žigi niso plačljivi, lahko grete samo na kavico, lahko grete s kolesom in dobite žig in na to vam pri fontani častimo malo hišno pivo kukec. Ambasador fontane pripomore pri promoviranju destinacije in kulturnemu pitju. V letošnjem letu bosta štafeto od lanskega ambasadorja Boštjana Romiha prejela kar 2 ambasadorja. Ambasadori letošnji so Alja, pevka, ter Mr. Simpatikus, svetovni prvak v velterski kategoriji, Dejan Zavec. Za varno druženje je poskrbljeno ob upoštevanju splošnih priporočil. Svoje prispeva tudi zunanja lokacija fontane piv Zeleno zlato, ki leži ob mestnem parku. Ob 11 odpiramo, razen poleti, kot odpremo ob 10. Zdaj nas pomlad zapiramo ob 7 oziroma 8, poleti pa ob 9 uri. Bližna polovica glede na 2019, glede na to, da ni bilo avtobusnih prevozov, da ni bilo tujih izletnikov, da so vse države zaprle meje in so vse želeli obdržati v svojih državah, smo mi s to prodajo zadovoljni, saj pomeni, da so se izletniki to ustavljali, da so nas obiskovali in da so degustirali pivo in s tem pomagali seveda lokalnemu okolju, kraft pivovarjem iz celotne Slovenije. Znameniti fontanski vrček oblikovalca Oskarja Kogoja, ki ga obiskovalci fontane po degustaciji odnesejo, je prisoten že v marsikaterem domu. Ker so trajnostno naravnani, bodo v določenem časovnem obdobju omogočili, da gostje prinesejo na fontano svoj fontanski vrček, s katerim bodo lahko za ugodnejšo ceno degustirali pivo. Društvo vinogradnikov Šmartno v Paki je v četrtek pripravilo ocenjevanje vin letnika 2020. Člani društva so ocenjevanje prinesli kar 104 vzorce vin. Društvo vinogradnikov Šmartno v Paki si vsako leto zastavi obširen program dela. Lani so se sicer morali prilagoditi razmeram epidemije COVID-19, kljub temu pa se niso odpovedali vsakoletnemu ocenjevanju vin. Tako so ga izvedli tudi letos in sicer v dvorani Marof Mladinskega centra Šmartno v Paki. Smo se že kar navadili od lanskega leta, ker tudi lani smo morali samo ocenjevanje prestaviti za en mesec. Smo ga lahko izvedli še kasneje v mesecu juniju, letos nam je saj uspelo to izpeljati konec maja, mislim aprila, tako da smo se navadili teh razmer, pa nam nekako uspeva. Z letošnjim številom vzorcev vin so bili več kot zadovoljni. Letošnje leto je zelo veliko vzorcev, bom rekla 104 vzorci. Zadnjih 5 let, največ od zadnjih 5 let. Ja. Največ je vedno ponavadi belih sort,
potem pa rdeča. So zelo različne, lahko rečem, od zvrsti laškega rizlinga, suvinjona, dišečega traminca, rumenega muškata, kernerja, modre frankinje, cvajgeld, modri pino, skratka, zelo pester izbor. Na splošno rečeno je bilo lansko leto za šmarške vinogradnike po kakovosti in količini grozdja povprečno leto. Tam, kjer ni bila toče, a ne, ker določena območja so imela točo, je odneslo nekje tudi 30-40% pridelka, kjer pa toče ni bilo, je pa lahko bilo tudi nadpovprečno. Rezultate ocenjevanja v Šmartnem opaki bodo razkrili pozneje. Ocenjevalna komisija pa že ima dokaj natančno sliko o letniku vin 2020. Ja, torej v vinorodni deželi Podravje je zdaj zelo aktivno, seveda v ob upoštevanju COVID ukrepov, vendarle ocenjevanja so v polnem teku, tako da smo v drugi polovici ocenjevan, evo danes v Šmartnem opaki. Zbralo se je lepo število vzorcev, zastopan v sortiment in generalno lahko rečemo, da so vina letnika 2020 imela ugodne pogoje, da so dozorela v kleti, tako da izkazujejo sortno značilne barve. Cvetice so prijetno dišeče, spominjajoč bodi si na sadje ali cvetje, okusi v okusih pa so vina prijetno pitna, lahkotna zaradi nižjega alkohola, torej zmernejša, prijaznejša, predvsem pa lepo harmonična. Seveda želimo pa si, da vsa ta vina, ki jih vinogradniki s pridom pridelajo, tudi najdejo prava usta za pravo ceno, kajti redno uživanje vina seveda še kako dobrodejno vpliva na človekovo počutje in zdravje. Tako imenovano korona leto 2020 na vinograde in kletarjenje ni vplivalo negativno. Ne, jaz moram reči, da očitno je korona vplivala, da so imeli več časa in bili bolj pozorni v kleteh, sploh mlado vino zahteva veliko več pozornosti in nege in da se to pozna, da je na glavnini ocenevanj letos veliko, veliko manj vzorcev izločenih kot prejšnja leta. Društvo vinogradnikov Šmartna opaki ima 130 članov. Koliko trsov je na našem območju posajenih, pa bomo nekje v roku enega leta izvedli, zaradi tega, ker mi smo tudi člani Zveze Vinis, Zveze vinarjev Slovenije in ravno zdaj delamo na tem, da bi ugotovili za vsako področje natančno, koliko trt je kje nasajenih, zato da nam bo tudi koristilo, ko se mi dogovarjamo z ministrstvi in tako naprej za vse te ukrepe in pa želimo vsi, da bi se res zaščitili ti mali vinogradniki in ne moremo o tem se pogovarjati z ministrstvom, dokler nimamo konkretnih podatkov, koliko je teh vinogradnikov z manjšimi nasadi. Za večje je, za manjše pa ni. In ravno to bomo zdaj, to anketo, da bo vsak vinogradnik izpolnil, koliko trsov ima nasajenih in bomo v bistvu društva dobila podatke, hkrati pa še za celotno Slovenijo. V društvu ob tem tudi letos načrtujejo številne dejavnosti. Če nam bojo razmere dopuščale, imamo kar pester program, bom rekla, od zdaj imamo potem naprej, kar se tiče izobraževanja, zelena dela v vinogradih, fitofarmacevtska predavanje o fitofarmacevtskih sredstev, potem sledi priprave na trgatev, potem pa so ekskurzije, če bo možno seveda, hkrati pa potem tudi prireditve, ne? Prireditve kot so martinovanje, postavitev klopotca, kleti odprtih vrat, božično druženje z vinogradniki, potem pa še vse te manjše, gospodarjev krst vina, še te manjše prireditve, tako da ja, mi smo drugače kar delovni. In zato so še bolj željni druženja, ki je bilo lani večinoma onemogočeno. Ja, mislim, da res tudi vse, kar zdaj v teh razmerah prirejamo, bom rekla, se vsi izredno radi udeležijo z eno tako res pozitivno energijo, končno, da spet lahko, tako da mislim, da zanosa ne bo manjkalo. Zagotovo pa ne bo manjkalo tudi tistih, ki znajo ceniti trud in znanje vinogradnikov oziroma kletarjev.
V četrtek popoldan so pri kulturnici v Gabarkah v občini Šoštanj posadili cepič vinske trte iz mozirskega gaja, ki je potomka najstarejše vinske trte na svetu z mariborskega lenta. Kot je povedal Franc Šteharnik, predsednik kulturnice Gabrke, so si Gabrčani cepič te starodavne vinske trte želeli že dolgo. Jaz sem že več kot 10 let, kako bi rekel, ljubimec te trte. Vsako leto sem povabljen v mozirski gaj na to prireditev in na obrezovanje in potem tudi ubiranje te trte. In jaz sem že kar 2 leti prosil za to zadevo, da bi se posadila, ampak protokol tega je tak, kot je, in tudi sem vesel, da smo letos tukaj, da smo na vrsti in da smo jo dobili tukaj v Gabrke, ker jaz mislim, da to je za kraj res en velik dogodek. Ni vsakom kraju posajena taka žlahna zadeva, kot je danes tukaj. Cepič žlahtne vinske trte je Darku Menihu, županu občine Šoštanj, podaril mozirski župan Ivan Suhoveršnik. V Mozirju so namreč potomko najstarejše trte z lenta posadili leta 2005 in sicer v mozirskem gaju. Kjer odlično raste, odlično tudi obrodi. Imamo odličnega trškega viničarja Miha, ki poskrbi za to, da je odlično negovana. In jaz sem prepričan, da bo tudi tukaj v Gabrkah ta potomka v dobrih rokah, da bo prav tukaj, kjer je nekako kulturno središče v Gabrkah ali pa v krajevni skupnosti, še posebej ljudi združevala in da bo več takih prijetnih dogodkov prav ob tej potomki mariborske pa tudi mozirske trte. Župan Darko Menih je zadovoljen, da bo ta žlahtna trta rasla tudi v šoštanski občini. Sam dogodek simbolično pomeni začetek praznovanja častitljivega jubileja 110-letnice podelitve mestnih pravic Šoštanju. Tako da smo nekje ponosni in na tisto in na to novo trto, novo pridobitev. In jaz upam, da bo Štiharnik je dobil nalogo od viteza, da bo tudi upravljal in da bo trta živela in rodila tako, kot je potrebno. Za potomko najstarejše trte z mariborskega lenta v mozirskem gaju, od katere je cepič v Gabrkah, zgledno skrbi Mihael Pfeiffer, ki je na novo posajeno žlahno trto v Gabrkah zaupal v oskrbo Francu Šteharniku. Vesele mi je bilo, da sem gospoda Franca Štehernika, ne bom rekel, pooblastil, namreč on je srce in duša, ne samo Gabrk, cele doline Šoštanske, da pa ne bo samo on govoril, kak je dobro vino. Sem rekel, Franc, bi pa ti mogoče tudi za kakšno poskrbel in jo oskrbel, božal, tako sem že prej povedal, okopaval, glancal, jo lepo govoril, tako sem že rekel. Namreč trta je ženskega spola in je treba z njo delati tako z žensko. In če ti z trto ali pa z žensko lepo delaš, tudi ona tebe vrača z istim ali pa še z boljšim produktom, grozdjem in pa z veseljem do druženja in vsega tega. Trto so posadili župana Ivan Suhoveršnik in Darko Menih ter Franc Šteharnik. Njeno rast pa je blagoslovil šoštanski dekan monsignor Jože Pribožič. Drage gledalke, cenjeni gledalci, današnja praznična osrednja informativna oddaja dneva je končana. Lep in prijeten preostanek večera privoščimo. Nasvidenje.